In še nekaj bi povedala, zaradi tega je nekorektno primerjati nabavne cene zasebnikov in javnih zavodov. Bi lahko tudi v javnih zavodih, če ne bi bilo treba upoštevati vse te regulative, zasebne gre ali do dobavitelja posrednika in se direktno pogaja in reče. Žal je temu tako in taka so pravila.